V današnjem videu pa ne bomo testirali nobenega avta, bomo pa testirali en zanimiv produkt in z mano danes tukaj je Jure, ki me je povabil, da mi nekaj pokaže. Zdaj pa Jure, beseda je tvoja. Živjo, jaz sem Jure in sem naredil tole napravo, ki se je reče Vroomer. Vroomer je naprava, ki ti omogoča, da lahko prek zvočnikov kjergakoli avta simuliraš zvok športnega motorja ali pa še veliko drugega. Zdaj pa to, kar bo čisto vsakega zanimalo, zakaj bi to hotel? Danes je veliko avtov, ki imajo manjše motorje, kot včasih. In posledično so te motori tudi veliko bolj tiši. Tako da upam, da lahko s to napravo vrnemo nazaj nekaj od te, da malo bolj popestrimo vožnjo za povprečen avto. Ja, tale moja Octavia bi definitivno rabila kakšno popestritev v zvoku. Zdaj pa, Jure, pokaž nam malo bolj odblizu, kako zgleda tale napravca. Ja, Vroomer pride v takle škatelci. Noter imamo seveda napravo Vroomer. Zraven pa dobite še v bistvu navodila, kako se povezati. Pa ena kartica, ki opisuje, če imate kakšne težave s povezavo ali kaj tazga, malo razloži, kako bi lahko. Se pravi, kar full proof, tako da si poskrbel, da praktično vsak lahko tole zrihta. Zdaj pa vprašanje, kam to vtakneš? To vtakneš v port, ki se mu reče OBD2. OBD2 je port za diagnostiko, ki imajo praktično vsi moderni avti. Meni se zdi, da je port, ki je obvezen na vseh avtih po letu 2004, ampak tudi večina avtov po letu 1996 ima ta port. Tako da veliko ljudi sploh se ne zaveda, da imajo to v avtu, ampak če boste malo pogooglali, boste videli, da tudi vaš avto verjetno to ima. Pa greva zdaj to najdeti v Octavii. Večina avtov ima ta port na voznikovi strani, od spodnji na levi strani pod volanom. Kakšni drugi avti imajo tudi naprimer v srednji konzoli, ampak tale Škoda sva pogledala, ga ima tukaj, kaj sem rekel. Tako da najdemo port lele od spodi. Tale je roza barve. Ko enkrat Vroomer vtaknemo v ta OBD2 port, odpremo Vroomer aplikacijo. To je aplikacija, ki jo lahko najdete in za Androida in za iPhona. In se prek te aplikacije v bistvu povežete na napravo. Ko se uspete povezati z aplikacijo na napravo, pa lahko zdaj telefon povežete na zvočnike avta in kar se bo zgodilo, da bo aplikacija pobirala različne parametre od vašega avta, kakor je naprimer obrati ali pa koliko pritiskate na plin in bo iz tega generirala nek sintetičen zvok, lahko na aplikaciji tudi izberete kakšen zvok in se bo to predvajal prek zvočnikov vašega avta. Zdaj, v vsakem pakiranju pride zraven tudi AUX kabel, zdaj pa en disclaimer za danes, tale Škoda nima AUX priklopa, tako da bova malo improvizirala in bova uporabila zvočnik. Zakaj? Ja, imamo Bluetooth, imamo CarPlay, ampak oboje, pri obeh funkcijah nastane zamik v zvoku, tako da se malo zgubi pomen tega. Tako da zvočnik, zdaj pa mene že res presnet zanima, kako bo tole zvenelo. Zdaj pa preden štartava, mene malo zanima, med čem vse lahko tukaj zbiramo, ker vidim, da je ogromno enih opcij. Tle imamo nemški V8, pa italijanski V10, britanski V12, tole me zanima. American Muscle, Rotary, kosilnica, vesoljska ladja, traktor, avion. Pa sem pa slišal, da tale gumbek pripelje še do enih zanimivih sound efektov. Turbo whistle pa backfires. Tole bi znal biti pa kar zanimiv za probat. Pa seveda, ne zdaj tega je imeti, kaj je eno ful resno stvar. Jaz mislim, da je to bolj za zabavo namenjen, tako da zdaj pa res dajmo probat. Enač, ožgali smo ga že. Zveni siguren ne tako, kaj navaden dizel od Škode, tako da zdaj se gremo pa malo zapelet. Kako zanimiv feeling. Ok, zdaj pa dajmo probat še kakšen drug zvok. Kjera čudna senzacija, kaj vem, da moj avto ne zveni tako. Po en strani je pa tudi fajn, da
uporabnika so zunaj, ne bojo tega slišali. Zato, ker dejansko lahko uživaš v glasnosti, ki ne bi bila sprejemljiva za ven. To si meni sem nikoli predstavljal, da bom, da bo kdaj moj avto zvenil kot traktor. Čeprav, sej Volkswagenov dizel po en strani že skozi zveni kot traktor. Zdaj, ena stvar, ki sigura ni ista pospešek, kakor pri takem zvoku, ampak vse en, dajmo ga malo pohoditi. Pa še en zvok, ki je men najbolj nadležen. Kosilnica pri polnih obratih. Zdaj pa da sprobamo še tale turbo whistle, ker turbino načeloma imamo, sem nič ne žvižga. Ok, sprobala sva, zdaj, tako bom rekel, to se mi zdi ena taka zanimiva stvar, pa itak ni to zdaj nek hud nov izum, ker take stvari že poznamo odprej, take stvari ima marsikjer avto že ugrajene, sam stvar, ki mene moti pri tistih avtih je to, da ta zadeva oddaja zvok zunaj, se pravi, to sliša tudi vsi ostali, čeprav ne bi rabil. Tukaj mi je pa prednost to, da pač ta zadeva ostane v kabini in pač samo ti uživaš v tem, ker dejstvo je, tako kaj že rekel, tele zvoki počas izginjajo med nami, vedno več električnih avtov, avtov z zelo majhnimi motori in zelo zadušenimi izpuhi, tako da se mi zdi, da še vsem, vsi pa vemo, da tak zvok pripomore k samim čustvom ob vožnji, tako da meni se ne zdi napačna stvar. Ja, veliko avtov, to sva se tudi pogovarjala, da ima, veliko avtov pride že iz tovarne z neko tako funkcijo, naprimer novi BMW-ji imajo, oni temu rečejo Active Sound. Tako da veliko avtov nekaj tazga ima že ugrajenega, prednost vrumarja je pa, da lahko to v bistvu dodaš na kjerkoli star avto, in je zelo enostavno in tudi zelo veliko bolj cenovno dostopno, kakor kakšna bolj resna predelava. Ja, pa tudi sej, na konc koncu ni nujno, da se greš resno to, ampak lahko pač zbereš enostavno zvok kosilnice ali pa vesoljske ladje ali pa karkoli tazga in pač poskrbiš za zabavo, tako da je malo bolj zanimiv. Škoda sem se pa spomnil, pri Renaultu vem, da so ponujali en čas tako zadevo, ki si imel prav na infotainmentu, pa si lahko spreminjal pol zvok avtomobila. Tako da evo, zdaj tisti, ki nimate takih avtov, ki ima to že noter, je to kar dobra priložnost, da če ne drugega, lahko pa komu za rojsten dan kupite kaj tazga, pa se malo nasmejete skupaj. Ja, ta Renault, ki si omenil, je bila ena od inspiracij za to napravo. No, evo. In to sem tudi gledal, takrat sem gledal, kako so oni to v bistvu sprogramirali, da sem jaz nekaj podobnega uspel narediti. Ampak ja, vem, o čem govoriš. Ja. Mi je pa všeč, kako je lepo vse skupaj lično zapakiran, pa tudi ni to neka zadeva, ki bi zdaj v avtu štrlela ven ali pa te motla pri vožnji ali pa kakorkoli, ampak je vse skupaj v takej majhni škatelci, ki jo praktično otakneš tam spodaj, vse ostalo je pa na tvojem telefonu
In pa se sam še povežeš na zvočnike in to je to. Ja, to je bil sigurno ena od prioritet, ki sem ustvaril Vroomer. Je bila, da je zelo enostavna, da je naprava zelo enostavna za uporabo in da ljudje, ki v bistvu sploh ne vejo, naprimer, kaj je OBD2, si lahko nekaj tazga kupijo in, in namestijo na svoj avto. Ni treba, da si nek strokovnjak. Ali pa ja, tako, ki si rekel, za darilo, naprimer. To je bil tudi eden, se mi zdi, največ potencijala ima tukaj za kakšno darilo. Cenovno primerno je temu in za enega ljubitelja avta jaz vem, da velikrat sem iskal kakšna darila za kakšne prijatelje, ki ful uživajo v avtih in ker sem se spomnil tega Vroomerja, sem si rekel, fakt, to bi bilo perfekt. Res zanimiva ideja. Evo, pa sva najdla način, kako tale Škoda lahko dobi noter V10 motor, V12 motor, ameriške mišice, praktično karkoli, lahko je pa tudi vesoljska ladja. Zdaj pa, mi dva imava še en giveaway za vas, takole za konc. In sicer, v komentar pod videom označ frenda, ki ima avto, ki je čist brez zvoka ali pa ima res beden zvok in bi mu res prav prišel tale Vroomer. In enega bova na konci žrebala, ki ga dobi in se bote lahko vsi skupaj zabavali. Pripravila sva pa tudi eno kodo Dirkac 10, da če si želite naročiti, dobite 10% popusta na naši strani. Tako, spodaj bom pustil link, spodaj bom pustil kodo. Tako da, pejte si po svojega, jaz mislim, da bo tole še ena zabavna stvar, ob kateri se bote vsi nasmejali. Pa tudi, marsikaj road trip lahko spremeni še v bolj zanimivega in bolj zabavnega. To je to, pa se vidimo v naslednjem.